odpravljena po tep na otok Holbox in sicer bova tukaj tudi prespala. In pogledajte, kaj se bo dogajalo. Sam povedala bi, da tukaj po dežju ni glih najboljše, da ja pridi iz tega, ker ni niti ena cesta asfaltirana. In so luže po 10 cm in vse se lima in smešno. Ker ceste niso asfaltirane, se tukaj vsi prevažajo s temi golf avtočki, a pa kolesi, tako da me pa ful všeč. Evo tukaj zadi, kaj je belu, se dejansko lahko odsvi to kliska voda. Kole prečkamo, ker ni več poti za kolo. Jaz smo prestižala, grem proti raju. Igor je že tam, ker sem že tam. Ampak smo se odločili, da gremo po stvari. Zato, ker ovo je šla kar po vodi. Na drug konc. In sicer mi da sem zdaj tukaj v nacionalnem parku na Holboxu in pora je, da ti lahko hodiš v sredine morja in voda ti je fucking gležno in pa če je res rajsko. Ne vem, če se vidi Tigor. Oh my god, tako je lepo, da ne moram povedati. Pa nazaj na ferry, pa nazaj v Playa del Carmen. Rakec. Zdaj sva v restauraciji, kjer so pice, ker se nam mehiška hrana že poreznic malo gabi. In bova naročila eno Tigorveno šudno jezom pa 4 sirčka, tako da se 4 cheese se imenuje. In pa bova še homemade slang, ki ga še tudi nikoli sem jedla. Pico sva pojedla, zdaj pa čakala na flam in malo gre na tesla, ker imava čez pol ure ladico. Najedla sva se, zdaj pa bova vzela taksi do ferry, ker tako čist blisem, bok se nama ful ne da hoditi, ker prevroče. In bye paradise!